Lep pozdrav vsem, ki ste tudi v teh vročih poletnih dnevih z nami. Tokrat smo oddajo začeli na Krasu, kjer smo obiskali lovsko družino Dolce Komen. Zdaj pa si oglejmo napovednik. Obiskali smo Branka Jurco, ki nas je navdušil s svojimi unikatnimi izdelki. In mogočno jelko, imenovano tudi kraljica roga, ki je najvišja jelka v Sloveniji. Med oddajo pa bomo prisluhnili lovskemu pevskemu zboru Globoko in ptujsko-ormoškim rogistom. Lovska družina Dolce Komen je bila ustanovljena leta 1962 v Tomačevci. Ustanovilo jih je 12 članov, ustanovnih članov. Ime Dolce je po vsej verjetnosti bilo izbrano po delu lovišča, kjer je med drugo svetovno vojno potekala največja bitka na Krasu. Gospodarimo z 3800 hektari lovne površine. Trenutno je v naši lovski družini 32 članov. Povprečna starost članstva je 59 let. Jaz sem se vpisal za lovca leta 62. Takrat smo lovili malo divjad, ki je bilo dosti. Zajci, fazani, jerebice in katorne so še bile. In zdaj jih sploh ni več. Lov smo imeli vsaki četrtek, popovdne in v nedeljo. Če si bil prost, si šel na lov ob četrtkah, če nisi bil prost, nisi šel. Lov je bil tudi ob četrtkah. Sam nisi smel jeti. Če so bili trije, so lahko šli popovdan na lov. Družba je bila v redi. Naša lovska družina meji z sosednjimi lovskimi družinami. To so LD Štanjev, LD Kras Dutovlje, LD Jezero Komen, na južni meji pa z Republiko Italijo. No, v našem lovišču je vrsto let glavno divjad pač predstavljala srnjad. Prav res tisti pretežen del, no v zadnjem času, v zadnjih 10 letih se seveda stvari precej spreminjajo. Stalež srnjadi pada, to ni seveda samo v naši lovski družini, ampak opažamo to v širšem okolišu. Vzrokov je gotovo več, med tiste najbolj pomembne vzroke za upad staleža pa gotovo sodi pojav šakala. Torej, šakal se je izkazal kot predator, predvsem mladičev, to se pravi podmladka, in to se v staležu srnjadi precej pozna. No, gotovo ni to edini razlog, razloge gre iskati tudi v povečanem staležu jelena, ki ga sedaj seveda zadnjih 10 let oziroma še nekaj več stalno srečujemo v našem lovišču in tudi predstavlja dobršen del odstrela, recimo v letošnjem letu nekje okrog 10 komadov. No, drugače pa tista najbolj pomembna lovna divjad trenutno gotovo divji prašič. Torej, divji prašič je divjad, ki se kot neka ekspanzivna vrsta sedaj pojavlja po celi Sloveniji. Divjad, ki je pač zelo nepriljubljena pri kmetovalcih, tako da se v zadnjih letih soočamo z pojavom škod po divjadi, kar seveda vpliva tudi na nekje, bom rekel, nekoliko slabše finančno stanje same lovske družine. Čeprav se trudimo z kmeti oziroma pridelovalci hrane zelo korektno sodelovati in mislim, da nam to tudi uspeva. V naši lovski družini obravnavamo precej škod, ki jih povzroča divjad. Največ jih povzroča jelenjad in divji pršič. Smo tudi vinorodna dežela, ker predeluje se večina kraški teran. In ko pride divjad v vinograd, vemo, da naredi dosti škode. Predvsem pred trgatvijo gre ponekod tudi cela trgatev.
Vsako leto spomladi se tudi člani lovske družine zberemo na delovni akciji, ker gremo do kmetov in kjer so divji prašiči naredili škodo po travnikih, travnike poravnamo in jih povrnemo v prvotno stanje. S kmetami smo se zmeren dobro rešli, smo jim dodelili biološko zaščito ali fizično zaščito, kot so mreže in električni pastirji. V drugih primerih pa tudi jim finančno izplačamo škodo. Trenutno smo vse škode sami poravnali, brez da bi nam na pomoč priskočil Zavod za gozdove z njihovimi cenilci. Padec staleža srnjadi se seveda pozna tudi pri odstrelu, kakorkoli obračamo. Ta stalež je, oziroma ta odstrel je padel z več kot 70%. No in gotovo to tudi vpliva na finančno stanje naše, pa tudi drugih sosednjih lovskih družin. Finance vedno predstavljajo neko osnovo za dobro gospodarjenje v lovišču. No in lovski turizem je seveda predstavljal določen vir tega denarja. No in ker je pač stalež divjadi, srnjadi tako zelo padel, seveda je tukaj zelo občutimo tudi izpad prihodka. Člani naše lovske družine so leta 1991 z darniškim delom zgradili lovski dom, ki ga ponosno tudi uporabljamo člani lovske družine in njihovi ožji družinski člani. Tudi lastna zbiralnica divjadi, v njej je tudi hladilnica, ki zadostuje vsem standardom države in zakonov. V našem lovišču imamo trenutno 9 krmišč, ki jih redno zalagamo za divje prašiče. Imamo 40 visokih preš za odstrel visoke divjadi, kot so jelenjad in srnjad. In imamo 26 vodnih virov, ki jih redno napajamo poleti, kadar je suša, da ima divjad vodo. Pri tem nam pomagajo gasilci iz gasilskega društva PDG Komen, ki s svojimi cisternami so v pomoč pri dovozu. Se zmislim, ker smo končali lov in smo prišli v Horjansko gostilno. Mu je zletela jerebica, vstrelil ju je, ko smo prišli pred gostilno, je zletela v žruce. V naši lovski družini vsako leto organiziramo tudi delovne akcije za člane, kjer očistimo lovske steze, popravimo preže, obnovimo preže, obnovimo vodne vire. Potem pa tudi vsaki naš član, ki je kmet, ima travnike v lasti, pokosimo. Seno, če slučajno lovec ga ne rabi, damo lokalnemu kmetu v uporabo, da ne zagnije. Tako da naši člani moram pohvaliti, so pa kar pridni. Ja, velje začetka nas je bilo samo 12 v lovski družini. Je ta stalež narasel, da je prišlo do 44 in zdaj spet pada. Vsaki ima avto, vsaki gre pohajati. Včasih ni bilo ne kola, ne avta, ne motorja. In družili so se na tak način, da so bili skupaj bolj. Zdaj so drugačni cajti, zdaj vse drugačno je ratalo. Lovstvo je vsekakor ne samo lepa dejavnost, ampak bom rekel za naravo tudi zelo koristna. Torej, zmotno je mišljenje, da se lovci po lovišču sprehajamo samo s puško. To je daleč od tega. Mi smo v prvi vrsti predvsem ljubitelji narave. Naravo zelo spoštujemo in zelo zmotno je mišljenje, da lovci nasilno pač posegajo v stalež divjadi. Torej, nič koliko prostovoljnih delovnih ur porabimo oziroma jih z veseljem opravimo, tako za pripravo krmišč, za razvoz vode, to je še posebej pereče na Krasu, ko sami smo bili priča recimo v juniju, juliju mesecu izjemnemu pomankanju vode, torej zelo veliko časa namenimo temu, da
na ta napajališča razvozimo zadostne količine vode in prepričan sem, da s tem tudi gotovo ohranjamo neko kakovo življenje tudi za divjad. Pri nas smo lovci že 3 generacije. Oče, sin in vnuk. Sin je jemu veselje že z malih let, je hodil z mano na lov. Poleg se je primlal še vnuka. Tako, da smo 3 generacije, ja. Kot vse lovske družine se tudi mi soočamo z problemom staranja članov, torej zanimanja za članstvo v lovskih vrstah ni prav veliko, tako da jaz res lepo vabim vse mlade ljudi, pa tudi tiste, ki so mlade po srcu, da se nam pridružijo in da se nam na kakšni delovni akciji kakorkoli res pridružijo in da sami spoznajo, kako poteka to delo v lovski družini, da je to pravzaprav veselje živeti z naravo, veselje pomagati in ohranjati naravo, tako da res lepo vabljeni. Sem rezbar za tele lovske trofeje. Izdelujem jih že več kot 35 let. Začel sem pa tako najprej, cilj mi je bil bolj suvenir, se ukvarjati s turizmom. Sam to je bil še pod Jugoslavijo, ker je ta sistem propol. In sem pa jaz najdel eno tole tržno nišo v lovstvu. Tako da zdaj delam te podstavke že več kot 35 let. Začetki so bili bolj tako naivni, zdaj pa sem malo te stvari dodelil, tako da se te stvari da nabaviti, delam za vse živali, jelenjat, srnjat, gamse, za vse druge, tudi po kakšnemu naročilu. Najprej se naredi matrico z papirja ponavadi, ali pa, mislim, osnova je skica, ki jo treba zrisati. In pol se naredi matrico in lepo dleto v roko in počas nastane izdelek. Z ročnim delom je tako, da traja, odvisno zdaj, koliko je zahteven model. Uporabljam se več ali manj lipov les, ki se najlepše obdeluje in pol naprimer, to je natur zadeva, pa se pa tu še z raznimi pigmenti dodela in olji, da dobi končno obliko in videz oreha ali pa hrasta. Te moje izdelke se da kupiti po celi Sloveniji, po vseh teh večjih lovskih trgovinah, tako da, če se kakšen zanima, če se povežejo s temi trgovci, ni problem to naročiti.
Ja, v prostem sajtu dost se gibljam po naravi, ker mi imamo nanos hodu blizu tukaj, je 2 kilometra. In kot dizajner vidim v naravi vse sort stvari. Ja, iz kakšnih vej rogovil, ki najdeš v gozdi, naprimer to je ena rogovila, ki dost ne bi nič pomenilo, če pa imaš ta pravo idejo, ta pravo trenutku, pa lahko rata tudi ali Kristus, ali tudi kakšne druge zadeve, ptiči, razne, pač odvisno tistega trenutka, kako gledaš na ta svet. Zanimivo so pa tudi ti afriški podstavki, ne? Ker se tudi te podstavke se da narediti in zanimivo je bilo, da so mi prinesli lovci prav njihovo avtohtono listje in sem poljem dol naredil prav po afriškem listju podstavk. Pač tisti podstavki mora biti črni, Afrika je črna. In je hodu dobro izpalo. Tu so pa je dost večja devjat tam in so podstavki kar zajetna zadeva. Pomagam opremljati kakšno lovsko sobo ali pa obnovim rezberije, ne vem, kakšne baročne zadeve ali pa dele pohištva, ki odfelijo ali pa so tako slabi, da niso več uporabni, ne? Kaj sem? Rad delam z lesom in se lotevam takih stvari. Bolj iz osebnega užitka. Pestrosti slovenskih gozdov prispevajo tudi različne vrste dreves. V Sloveniji jih uspeva kar 71, od tega 10 iglavcev, glavnino pa zastopajo listavci. Med njimi je gotovo najbolj številčna in značilna bukev, sledijo javori in hrasti.
Od iglavcev pa omenimo smreko, jelko, bore, macesen in tiso. Ali ste vedeli, da lahko jelko razlikujete od smreke že samo ob opazovanju enega lista iglice? Smrekina je ostro koničasta, jelkina pa na vrhu zarobljena v srčasto obliko. Nič nenavadnega za drevo z ženskim imenom. Čeprav je bistvo gozda množica posameznih dreves, se nam kaj lahko zgodi, da jih spregledamo. Morda prav zato, ker so tako samoumevna. A so drevesa, ki si zaslužijo posebno občudovanje, to so drevesni orjaki. Največ jih je zunaj gozda, kjer jim ljudje določijo posebno vlogo, na primer vaških ali spominskih dreves. V gozdu pa lahko dosežejo izjemne razsežnosti le, če lastnik to dopusti. Globoko v kočevskih gozdovih tako uspeva rajhenavska jelka, kraljica roga. Kako bi jo sicer primerno imenovali, saj bi z vrhom segla do terase ljubljanskega nebotičnika, njeno deblo pa komaj objamejo štirje možje. Ta jelka je bila majhno drevesce, ko je Primož Trubar pisal katekizem, danes pa je mogočno drevo, eno od, bi rekli, lahko Slovenk tisočletja. No to, ta jelka ne bi bila danes tukaj, če ne bi lastnik, veleposestnik Karl Auersperg in pa njegov oskrbnik gozdni Hufnagel leta 1892 v gozdnem načrtu zavestno določil, da to drevo ostane. No in to dediščino, to sporočilo v tem prvem gozdno-gospodarskem načrtu na Kočevskem se je prenašalo iz generacije v generacije vse do danes. In upamo, da bodo tudi naslednje generacije spoštovale to drevo, da ga bomo lahko občudovali. Ali se zavedamo, da so osebki, kot je rajhenavska jelka, najmogočnejši in najstarejši živi prebivalci Slovenije? Pri občudovanju teh izjemnih osebkov ne smemo zanemariti preostalega življenja v gozdu. Gozd je osupljiv splet življenja. Primerjamo ga lahko z velemestom, saj vse vrvi od številnih prebivalcev. Od dreves, zelnatih rastlin, gliv, žuželk, ptic, pa do srnjadi, jelenjadi in velikih zveri. Vsako živo bitje ima v njem svoj prostor in vlogo. Gost jim nudi zatočišče, hrano in zavetje. Je njihov dom. Ko gremo v gost, obiščemo to velemesto. Obnašajmo se kot spoštljivi gostje. V gozdu so številna živa bitja, številni organizmi, in ki so soodvisni z neživo naravo. In tukaj imamo en preplet organizmov, ki so soodvisni. In če gremo v gost, karkoli tam storimo, se to pozna na sestavi in na prerazporeditvi živih organizmov. Bolj kot je gozd naravno ohranjen, bogatejše je življenje gozdnega velemesta. Gozdno velemesto pa ni bogato samo zaradi življenja, ki je v njem, ampak v širšem prostoru zagotavlja številne druge prednosti, ki jih sprejemamo kot samo posebej umevne danosti. Gozd poleg ostalih stvari zelo pomembno vpliva na kraje pod nami, recimo tam, kjer imamo strme bregove, bržine in tako naprej, čuva zemljo in tla pred erozijo, se posebej v hribovitih predelih in tam, kjer so te pogostejše erozije, tudi ob vodah, ravno tako obvodna drevnina čuva zemljo. Potem gozd ima zelo pomemben vpliv na klimo, še posebej mikroklimo, potem proizvaja kisik in blaži razne naravne ujme, recimo veter ustavlja in potem vpliva tudi na ta padavinski režim. Na 13. evropskem prvenstvu v lovski kombinaciji, ki je med 9. in 11. julijem potekalo na strelišču v Čak-Bereni na Madžarskem, je strelska ekipa Lovske zveze Slovenije znova dosegla odlične rezultate. Naši strelci so na evropskem prvenstvu na Madžarskem osvojili skupno drugo mesto v golobih in tretje mesto v kombinaciji. Igor Pičulin je med veterani osvojil drugo mesto. Največji uspeh pa je dosegel mladinec Nejc Garmut, ki je postal evropski mladinski prvak. Na 13. evropskem prvenstvu je sodelovalo 14 držav in 116 strelcev.
Ekipo Lovske zveze Slovenije je zastopalo 10 strelcev, izbrana pa je bila na osnovi rezultatov tekme, ki jo je priredila Športna strelska zveza Slovenije na strelišču Gaj Pragersko. Iskrene čestitke vsem članom ekipe Lovske zveze Slovenije za dosežene rezultate. Pa smo prišli do konca tudi julijske oddaje. Ponovno vas v našo družbo vabimo meseca avgusta, do takrat pa lepo se imejte, lovke in lovci pa seveda dober pogled.